Začenja se 23. krog prve lige Telekom Slovenije. Sliko smo na Areni Petrol v Celju, kjer se bosta pomerili domače Celje in pa nogometni klub Radomlje. Gostje torej lovijo nujno potrebne točke v borbi za obstanek, ne za ene, ne za druge se ni ta spomladanski del začel tako, kot bi si želeli. Celjani so bili v zadnjem krogu dobri, zgledali so dobro na zelenici, a v Kopru prišli le do točke, no Radomlje pa so v derbiju začelja lestvice izgubile in sicer proti Aluminiju. Čirjak je pri žogi, Čirjak je poskusil, ni bil to slab strel. Džinic za Volaša, ni bilo tukaj prekrška, no zdaj lahko gostje stečejo proti napad, podaja za Babunskega, ki ima veliko prostora. Babunski je padel, prekršek Travnerja zahtevajo gostje, ampak ne bodo ga dobili. Celjani so več pri žogi, poskušajo, ampak ni tistih nevarnih akcij. Morda zdaj Rudi Požek Vancaš v sredino, pa priložnost za Rahmanoviča, še enkrat Rahmanovič, pa zdaj dvakrat izvrstno v bloku Mario Rokavec. Polovici čakajo na morebitno napako domačih, brez prekrška. Volaš je vseeno priboril tole žogo, pa priložnost, kaj je zdaj zapravil Rudi Požek Vancaš v 58. minuti. Spet napad po desni strani, kjer je tudi Rudi Požek Vancaš. Vancaš preigrava lepo, Vancaš, priložnost za Volaša, Volaš in gol! 1:0 za Celje, strelec zadetka pa Dalibor Volaš, ki je v 62. minuti izkoristil prvo večjo priložnost, ki mu je priigrala njegova ekipa danes. In Volaš lahko zdaj pride do 10. zadetka letos. Volaš po tleh, želel je presenetiti Ivačiča. Jakovljevič v letošnji sezoni že z eno asistenco. Jakovljevič ni zaključnega strela, vse zaenkrat še ne, pa ni prepovedanega položaja. Kakšno priložnost je zdaj imel Tin Karamatič, izkazal se je Matic Kotnik, še vedno pa nevaren napad gostov. No, tokrat pa Karamatič ni bil tako nevaren in popravila tisto svojo odločitev. Zdelo se mi je, da je bil šipek pod prekrškom. Nova priložnost za Radomlje in izvrstno zdaj v vratih Celja Matic Kotnik. Pa medtem že napad za Radomlje, zaključil je izenačenje iz kota Jakovljevič. Jakovljevič v sredino, dobra podaja, spet do zaključnega strela Marko Nunič. In konec je srečanja, 1:0, torej za Celje, ki bo tako naslednjo tekmo proti Krškemu pričakalo z nasmehom. Radomlje so torej še drugič v spomladanskem delu izgubile in bodo v naslednjem krogu gostovale pri Kopru. Ne sreća, nego karakter ekipe. Jednostavno psihološki moment je bio u igri, ne samo taktički, gdje je ekipa pokazala da se bori jedan za drugoga i u trenucima kad se lomi utakmice, u trenucima kad se treba stisnuti jedan do drugoga u borbi, u sačuvanju tog rezultata. Ekipa je odgovorila na pozitivan način. Naravno da je teško igrati protiv takvih ekipa kao što je Radomlje, gdje u ovom trenutku nemaju šta izgubiti protiv bilo koga, jednostavno igraju svoju igru i svi ostali se bore grčevito za ta 3 boda koja su za nas jako važna bila danas. I upravo je ta utakmica, iz iskustva govorim da je to nevjerojatno teška utakmica igrati jer svi očekuju laganu pobjedu, ona ne postoji u nogometu. Pa predvsem čestitke domačinom za zmago. Nogomet se igra za zadetke, oni su zadeli eno od sve 2-3 priložnosti, mi smo imeli 3, tako one 100%, nismo dosegli zadetka, ampak pravda nisam zadovoljan samo z rezultatom. Fantom sam čestitao slačelnici ker su se pokazali pogumni, borbeni. Stvarili smo si proti enem kakovostnem celju, ki ima kopicu izjemnih nogometašov poput Volaša, Cvijanovića, Požega, Galešića. I naši mladi fantje se nisu ustrašili, pokazali su karakter in prepričan sam da bomo trd oreh za svakog nasprotnika do konca sezone.